Bog je dolgo premišljeval, nazadnje je rekel v svoji modrosti. Za posteljnom, ki je črne pogane izpreobračal, bo pa zadovoljna ta bilška fara. Pa je naročil svojemu apostelnu Janezu, da naj se napoti za župnika v Bilke. Bilčani so bili hudo zadovoljni in počaščeni. Gospod Matevž se je kar nanagloma poslovil. Klapec mu je natovoril na parizarski voz ropotijo, kolikor je bilo. Ženščina je zgrabila za vajeti, župnik pa za bič. Ko je švrknil, so se usuli farani za njim, da bi mu s kamenjem in krohotom izkazali svoje posledne čaščenje. Ali takrat je gospod Matevž ustavil, okrenil se je do faranov in rekel na vas glas: jaz vam nisem zadosti, hudiča samega vam bo treba. Hud je razbojnik, ampak če pravi, da je svetnik, je najhujši. Kadar vas bo zlode jemal, se boste spomnili name, ki se vam bom smejal iz svetih nebes. Adio, nesnaga! Bilčani so metali kamenje za njim. On pa jim je odaleč kazal figo, dokler ni tenki zvonik zatonil v beljavi. Sveti Janez je storil, kakor mu je od Boga samega bilo ukazano. Napotil se je v bilško faro z veselim srcem in mnogotero pridigo v mislih. Razveselil se je močno, ko je zaslišal prijazno potrkavanje ter zagledal pisane mlaje pred cerkvijo. Oddaleč vidi oko, da je fara izmed vseh pobožnih slovenskih fara najbolj pobožna in čednostna. Tako je rekel sveti Janez, ko se je ustavil njegov kolesel pred prvim zelenim lokom, razpetim preko ceste. Prelepo so ga pozdravili farani in ganljivo besedo je govoril šolmašter. Veliko smo jih že imeli župnikov, ali nobene ni bil vreden te izvoljene fare. Hinavce, napuhljivce, nečistnike in razuzdance so nam pošiljali. Fari v sramoto in britkost. Zdaj pa se nam dozdeva, da so ovce našle svojega pastirja. Sveti Janez ni rekel nič in je stopil v cerkev. Ošabanje, so rekli farani. V cerkvi ni pogledal župnik nikamor drugam, neko na tabernakel in mašne bukve. Še o povzdigovanju se je ozrl na skrivaj iznad moštrance. Zaskrbljenje, so rekli farani. Sosednji župnik je stopil na leco, ter je vezal dolgo pridigo o hvali in slavi novega pastirja, gospoda Janeza. Ali tista pridiga ni zalegla? Poparjeni in užaljeni so stopili farani iz cerkve in so rekli: tako se dela, kakor da je prišel med same zamorce. Drugi so nam godili, ampak ta nam bo šele zagodel. In kakor so rekli, tako se je zgodilo. Sveti Janez, ki je nekoč izpreobračal črne pogane, je že prvo nedeljo napravil tako pridigo, da so bilčani strmeli na vsa usta. Izpreobrnite se, hinavci, je rekel, ter izpreglejte, dokler je čas. Usmiljen in potrpežljiv je Bog, nazadnje pa le pride ura njegove pravične jeze. Kaj mislite, da vam v srce ne vidim? Komaj, da ste me pozdravili pred mlajem, sem vas do golega spoznal in moja duša je bila žalostna. Vi, grešniki vseh grešnikov, zmerjate svoje župnike s hinavci, napuhljivci, nečistniki in razuzdanci. Če svetnika imenuješ razbojnika, kako boš razbojnika samega krstil? V Sodomo in Gomoro ste spremenili to lepo faro in na kolenih hvalite neskončno Božjo potrpežljivost, da še niste utonili v gorečem žveplu. Zakaj niti enega pravičnika Lota ni med vami? Na kolena, grešniki, trkajte se na prsi ter pokorite se, da pojde mimo Božja volja. Take pridige še nikoli nismo slišali pobožni bilčani. Ženskam so se usule solze po licih, moški pa so na tihem preklinjali.
Tudi spovedal se je sveti Janez na tak način, da so se nazadnje še glušci in mutovci ogibali spovednice. Zadiral se je na glas, da je donilo po vsej cerkvi. Lažeš, pri spovednici lažeš, kako šele zunaj. In nalagal je take pokore, da so celo korenjaki trepetali od strahu in groze. Za najhujšo sramoto pa je udaril župnik svoje farane ob velikonočnem obhajilu. Šel je počasi od drugega do drugega, ter je z vsem vrsti odrekel svojo hostijo. Da bi se le enkrat v letu, le eno samo noč ognili grehu. Od spovedi pride nekristjan, komaj napol očiščen, pa ne otegoma v nečistost. Že je pomolil hostijo nedolžni starki, pa jo je takoj umaknil. Le zaradi betežnosti nisi grešila, ampak grešila si v mislih. Take sramote niso marali prenašati pobožni bilčani. V lice nam pluje, so rekli. Svetnik je bil potuhnjen, rogal se nam je, pa vsaj molčal. Gospod Matevž je bil grešnik, pa nam vsaj grehov ni očital. Ta pa očitno in brez strahu pluje na našo slavno pobožnost. Možje so sklenili. Pojdimo do škofa, ter se pritožimo. In kakor so rekli, tako so storili. Prišli so do škofa, bolj užaljeni in srditi, nego kdaj poprej. Kaj počenjate in kako ravnate z našo pobožno faro na svetu, najbolj pobožno faro na svetu? Prej ste nas tepli spod plati, zdaj pa nas kar škorpioni. Hinavca ste nam že dali, nečistnika že tudi, nazadnje pa očitnega nevernika, ki nam odreka to slavno pobožnost. Pošlite nam pastirja, kakor ga je vredna ta bivška fara. Škof je povisil glavo in se razjokal. Ljubi moji pobožni bilčani, saj sem vam bil dal enega samega svetega Janeza. Bilčani pa so rekli, sveti Janez ali sveti Peter, nobeden človek na svetu in nobeden svetnik v nebesih nima pravice, da bi se obregal našo pobožnost ali da bi se le na skrivaj zmrdoval nad njo. Pošlite nam župnika po naši volji. Tako so ukazali in so šli. Škof je bil v hudih skrbeh in stiskah, pa je potožil Bogu svojo žalost. Tedaj pa se je Bog neskončno razsrdil. Če je taka, pa pojdi stran, pa pojdi Satan, ter glej, kaj da opraviš. Bilčani so bili na vso moč veseli, da jim je bila prošnja uslišana. Vesel pa je bil tudi sveti Janez, da ga je Bog odrešil hude pokore. Ker je nekoč izpreobračal črne pogane, je bil zelo izkušen v apostolskih rečeh. Zato se je nasmehnil, da se napoti kar, zato se je namenil, da se napoti kar brez slovesa iz te pobožne fare. V nedeljo po noči, ko so bilke spale, je dal na skrivaj na preči. Ko se je peljal po ravni cesti, ga ni videl, ne slišal nihče, nego zvezde in Bog. Bilčanom je bilo hudo žal, da se niso poslovili od gospoda Janeza. Čemu ni počakal, da mu godci zagodejo, take pesmi še nikoli ni slišal. Z veliko častjo in slavo so pozdravili novega župnika. Nikoli niso bili mlaji tako visoki, nikoli ne tako bahato ovenčani in potrkavalo je že od zgodnega jutra, da se je razlegalo daleč naokoli do sosednjih fara. Dolgo so čakali farani pod mlajem, dolgo so čakali župniki in kaplani v zakristiji. Nazadnje se je prikazal gospodski voz. In še predno je voznik ustavil, je skočil na cesto črn gospod, ter je z razprostrtima rokama hitel k svojim faranom. Segal jim je v roko po vrsti in tako močno je bil ginjen, da so bile solzne njegove oči in da mu je beseda zastala na jeziku. Priljubi moji, očice moje, bilčanom je bilo tako sladko in milo pri srcu, da so moški pojhtevali, ženske pa kar na glas jokale.
Nato se je vsa dolga procesija napotila proti cerkvi. Maša ni bila ne predolga, ne prekratka, temveč natanko, kakor se spodobi. Človek je lahko v miru molil, ne da bi se molitve prenajedel. Sosednji župnik je vezal dolgo pridigo o mnogoterih prednostih in zaslugah novega župnika, ali tiste pridige bilčani niso poslušali, zato, ker so je bili vajeni. Toliko vernejše pa so poslušali, ko je stopil na leco sam novi pastir. Njegova pridiga je bila tako prečudno ganljiva, da so celo gluhci jokali. Gospod zahval, bodi zahvaljen gospod, ki me je poklical to lepo in pobožno faro. V daljnih krajih sem bil, pa sem slišal za njeno čast in moje srce je molilo. Dodeli mi, o gospod, da ugledam to slavno faro, predno umrjem. Komaj sem vas oddalec zagledal v farani, mi je bilo razodeto, da je brat prišel med brate. Tako me je izpreletelo, kakor da ste mi bili že zdavnaj znani po obrazu in po srcu. Poglejmo si v oči, podajmo si roke, čvrsto se držimo, nikoli se ne izpustimo. Govoril je tako nad vsem milobno in sladko, da bi ga bila fara poslušala do noči. Ta pa ta, so rekli bilški farani, ko so se napotili v krčmo. Terno smo zadeli, če ne še več. Ali ne le tisto nedeljo, temveč vsako nedeljo in vsak praznik je pridigal župnik tako lepo, da je bila cerkev pretesna in da so se ga prihajali poslušati z daljnih krajev. Človeku se je zdelo, da ga vsaka beseda po licu boža in da mu lije medico v usta. Še slajši in milejši njegov na prižnici je bil župnik v spovednici. Device in zakonske žene so se spovedovale po dvakrat in trikrat na teden. Pokore, ki jih je dajal župnik, so bile tako prijetne, da jih je kristjan z veseljem opravljal. Zgodilo se je celo, da so klicali župnika na poslednje olje samo za tegadelj, da je prišel v hišo. Tako je bila bilška fara dobila svojega pravega župnika. Da le ni, da bile imena tako čudnega ne imel, so rekli nekateri. Kaj ime? Čednost in pobožnost je poglavitna stvar, so rekli drugi. Zakaj župniku je bilo ime adaptacij? Ali kljub svojemu imenu se je odomačil bilški fari in živi tam še dan današnji? Farani so zadovoljni z njim, on pa z njimi. Bog se vidi, odkot in čemu ta spomin. Kadar vidimo daljno domovino skozi okno svojih sanj, ugledam vselej tudi bilško faro.